Evo, priprave na Gymkhano v sklopu Formula Driver Cupa v Buzetu potekajo. Avto dobi Nankang R1 gume spredaj in zadaj. Spredaj široke 235, zadaj široke 265. Še raje bi oblekel širše gume, ampak to je trenutno največ, kar dobimo na ta avto. Poleg druge obutve pa dobi tudi zadaj trše BC Racing fedre za boljšo odzivnost na majhni in zaprti Gymkhana progi. Trenutno je brez diferencijala, to je pa zato, ker je špera začela drseti in je danes dobila nove lamele. V ostanku olja vidimo en kup opilkov, to je pa zato, ker je v bistvu skurilo stare lamele. Ta je še dokaj dobra. Ta je pa že videla boljše čase. Do tega v bistvu pride, ko se ta coating na lamelah toliko stanjša, da zašmolca ta baseplate. Potem, ko se pa pač menjajo lamele, je pa treba tudi nastaviti zračnost diferencijala na novo, ker je ta diferencijal dobil že par track del in je fasal nekoliko obrabe. Zračnost se pa v bistvu nastavlja s temi šimsi. One so po desetinko, se razlikujejo v debelini in se štela v bistvu pozicijo bučke napram sprednjemu zobniku, tako da podlagaš ohišje ležajev. Zelo pomembna stvar pri sestavljanju diferencijalov, sploh takih, ki vidijo dosti obremenitve, je to, da je naležna površina, kamor sede semering oziroma tesnilo osi, da je zelo čista in tudi, da v semeringu ni dobene svinjarije. Pa kakšna kapljica olja ne škodi, da ga slučajno ne skuri ob zagonu. Pri natakanju olja paziš, da zaliješ tudi ležaje, da slučajno ne pride do suhega zagona. Zapiranje diferencijala si ne kompliciram življenja za uporabo papirnatih tesnil. Tanek sloj tesnilne mase zadošča. Obvezno pa uporabljam SkidShopov diferencijal brace, ker ti diferencijali na 36 radi pokajo zaradi šibke konstrukcije pokrova. Par drobnih, ampak pomembnih predelav na podvozju je na primer poobrušeno in prevrtano ohišje diferencijala, tako da v primeru, da se zlomi sprednji vijak, ga samo zamenjaš in ne rabiš v bistvu celega diferencijala šraufati iz avta. Oddušek je speljan po tej cevki na stran, to je pa zato, da ne masti tu okoli, da v bistvu lahko samo s hitrim pogledom vidiš, če diferencijal pušča, če je kaj narobe in te ne zmede pač olje. Aluminijaste puše najdete na SkidShopu, so primerne tudi za cestno uporabo, ampak definitivno ne za vsak dan, ker na karoserijo prenašajo obilo vibracij. Vročina pritiska, časa pa zmanjkuje. Diferencijal je zmontiran, široke gume so gor, trši fedri so noter, čas je za drop. Nadaljujemo z sprednjim vzmetenjem. Avto dobi za ta event širše gume, ponavadi je na 215/40/17, zdaj pa dobi 235/40/17, kar je nekoliko širša, pa malo višja guma. Zato je treba spredaj dvigniti vozno višino avta na naših BC gevindah in temu primerno nastaviti optiko. Za 235 gume je treba naštelati optiko. Za drift setup vozim dve podložki med pestom in amortizerjem. Za Gymkhana setup sem odločil za eno. Pa dvigniti treba višino avta za 3,5 cm, da 235 gume ne bojo hakljale ne po blatniku in ne po odbijaču. Testna vožnja je bila uspešna. Žugi, vem, da ti to ni preveč všeč, je pa vsaj funkcionalno. Avto je drugače pripravljen za off-road naslednji vikend. Nankangi pa imajo obilo gripa, pa tudi initial terrain je dosti boljši za manj camberja kot ponavadi, zato je pa tudi toliko polka. Za spremembo višine avta se je pa tudi malo popravil roll center, to pomeni, da je vzmetenje geometrijsko trše.
Oprema, ki potuje z avtom, se sicer od eventa do eventa spreminja, ampak to je hitri rundown tega, kar bomo vzeli s sabo v buzet. Voznikove rokavice, čevlji, ker v buzetu ne smemo voziti v kroksih ali v štumfih. Moja in rezervna čelada, dirkaška obleka. Vedra z deli. V tem vedru so večinoma deli, ki grejo na avto, to so razne tuljave, vijaki, objemke in cevi. Tukaj je orodje z senzorji, plašči za fotografe in podobni drobni material. To je orodje za pomoč pri šraufanju, rokavice, ključ, drobni material, vključno z lučko in pa pištolo. Motorno olje, rezervni fedri, tow plate, pajser, dvigalka za dvigovanje avta spredaj. Rezervni diferencial, dve polosovini, nujno za pripravljenimi vijaki in matico. Skate za prevoz po boksih ali prevoz gum do montirke. Kanister za bencin in cev za tankanje, pa en kup gum. Se vidimo naslednje dni v Buzetu. Hvala za ogled. Z vami sem bil Erik.